Pozdravljeni. Nekaj dni nazaj sem šla v Dekaton v Mursko Soboto. In čisto slučajno sem zagledala tam en artikel. Namreč odpravljam se na Entu hiking. In sem tam zagledala en artikel, ki mi je vzbudil zanimanje in sem se ga odločila kupiti. Govorim o tem. Kaj je to? To je spalna podloga. Spalna podloga. Velika je za 1,5 litra plastenko. Tako piše, 1,7 litra. No. Je pa velikost L. To pomeni, da je v višino 1,80 m, pa široka je 52 cm. Bila sem jo zato, ker je težka 500 gramov, 510 gramov. In ker je bilo 50 evrov, kar pomeni, da je ful pocen. Ful pocen proti tistim termorestovim, a ne, ki jo imam. In sem šla seveda malo pogledati tudi njene specifikacije, ker me je zanimalo, kakšna je ta podloga in ker 50 evrov je pač ne, bistveno manj kot 200, kot stanejo tiste termorestove. No, in sem na internetu našla vse tisto, kar mi v trgovini niso znali povedati. Namreč R faktor, ki je zelo pomemben in vam ga tukaj zdaj dajem po strani, da si lahko pogledate, kaj piše o tem R faktorju na Decathlonovi strani pri tem artiklu. Namreč to je napihljiva blazina, napihljiva podloga MT500R, Air. Če boste iskali. Eco Design 4 Class je pa ja, znamka. To R faktor je tukaj 1,5. Spravi od 0 do 1,9 pomeni, da je blazina, podloga primerna za poletje. Samo za poletje. Ker ne, gre vsa toplota iz vašega telesa skozi blazino, nič ne ostane v njej in tudi vse, kar, kakršno je, pač so pač tla, na katerih vi ležite, gre vam v hrbet. Tako da je fajn, da je toplo po tleh, a ne, ko imate vi to blazino, da se ne prihladite oziroma da vam ni hladno v hrbet. Namreč tista blazina, ki jo imam in je v termoresta, in je bila, ne, čez 200 evrov, mislim, da 6,9 ali 4,9, nima veze, v glavnem, to je že blazina, ki je primerna za 4-letne čase, absolutno za zimo, ne, absolutno za mraz, zato ker tam, ko na tisti podlogi ležite, je, vam gre toplota nazaj v hrbet. Ta toplota, ki jo dajete, vi v blazino, se vam vrača nazaj, ne gre naprej dol. To je ful, ful pomembno, če se greste true hiking za vse 4-letne čase oziroma za zimo. Ne? Jaz sem očitno bolj zimski človek postala, kar se teh true hikingov tiče. V glavnem gremo zdaj pogledati tole blazino. Več velikosti imajo, XL je največja, je pa 100 gramov težja in če boste šli v Decathlon to primerjati, XL pa L, tako po teži, boste ugotovili, koliko je 100 gramov. Pa si potem lažje predstavljate, ko delate na hrbtnik, 100 gramov, 100 gramov, 100 gramov, 100 gramov, pa pol, ja, tole je kar teža, ne, rata. Tako da ja, jaz sem vzela L, ki je drugač regular. Velikost, se pravi pri, recimo pri termorestu, boste najdel L, pa potem regular. Ja, malo drugače imajo. Tako da v takele mehni zadevi je. Zdaj pa jo bom jaz odprla, pa jo pokažem. Torej, v tem etuiju imate servis, servisno zadevo. To pomeni, da če se vam prelukna spalna podloga, imate tukaj že tole rezervno, kako se že reče, no, nalepko, ki je samo lepilna. Zdaj seveda, ker meni tega niso znali povedati v Decathlonu, pokazati v bistvu, da imajo to, termorest tega nima. Sem jaz kupila še tele rezervne, še tale servis.
servis, 8 jih je, 8 teh nalepk. In so samo lepilne, kar se mi zdi ful enostavno in ful super. Je pa tako, najprej vi to očistite, tukaj imate tudi navodila. Najbrž veljajo ta navodila tudi za to, za tole zadevo. Najprej očistite, najprej najdete lukanco, ne? Potem jo do suhega očistite, potem jo mečkan s temle zbruste, celo brusni papirček eno je tukaj. In potem prilepite eno od teh samo lepilnih nalepk na tisto lukanco, na tisto mesto in pustite 3 do 5 minut. To se mi zdi noro enostavno, termorest ima čist drugače, ne? Traja tam, to je tam cela umetnost narest. V glavnem tole stane še 2,90, tako da sem jaz vzela še tale servis zraven, ampak ne rabite, imate že tukaj noter tudi. Več kot enkrat sem najboljš ne bo preluknala, morate imeti res srečo, da sem bo dvakrat, trikrat, meni se sicer še nikoli ni na truhajkingu. Za vsak slučaj pa ne, če hočete, imate pa lahko potem tudi en tale set, pa ga date recimo v etui za prvo pomoč. Tako da tole, mac, peži, makni se, hajde. Potem je pa tale zadeva. Zelo simpel, sestavljeno skupaj, date čez polovico, pa potem še enkrat čez polovico in potem zarolate čist na malo. Imate pa dva ventila. Jaz sem to že pustila gor originalno. In sicer eden je in, eden je pa v bistvu out. Ampak ne piše out, tako da ne, eden je in. In ta in pomeni, da tukaj v njega pihate. Ja, težko mi je z eno roko. To, ko bo enkrat, ne, sprobam, preizkušam, potem bo to lažje. Tukaj pihate noter in potem, ko ga hočete spustiti, odprete tole, sivo, in takoj gre zrak ven. Takoj se začne zrak ven spuščati. Sploh nobenega problema. Bom pa jo napihnila, zato da vidite, kako hiter se jo lahko napihne. Zrak ne uhaja ven, ko nehate pihat. Torej v bistvu je to. Ne vem, koliko hiter je bilo, ampak meni se zdi to ful hiter. In to je zdaj napihnjena podloga, ki se jo seveda lahko daje, ne? Se jo lahko prepogne, če jo recimo ne potrebujete, ker ima te vzdolžne komore. Lahko pa jo, ne, takoj date v ležeči položaj. Jaz sem danes že spala na njej, tako da je v redu. Jaz se čisto do konca napolnim in je tudi presenetljivo debela, 5 cm kaže, da ima in dejansko, ne, nekaj, kar je res, je res. Še nekaj ima in sicer ima tele zadeve, silikonske točke, na katere naj bi se oprijela spalna vreča. Zdaj nisem probala spati spalno vrečo, tako da vam to da moram povedati, da je res ali ni res. Ampak v vsakem primeru sem to sicer že videla, pa tudi ena druga varianta je, kjer se lahko zavežeš, v bistvu fiksiraš eno z drugim. Sploh je to fajn na neki podlagi, kjer je mogoče mečkan drseča, kjer ni čist ravno, ne? Da se vi dol ne drsite iz spalne podloge. Ampak zadeva je tudi v redu. Zdaj pa če pa ne rabite tega, ne? pa pač... Jo obrnete, pa spite na tej strani. Tako da, zame je, ne, jaz sem 1,80 m, tako da zame je glih. Jaz sicer tukaj imam občutek, da ima malo manj pri nogah, da je malo manj dvignjena, ampak me to v bistvu ne moti. Tukaj gor je pa v redu, ne, potem še ena blazina in to je to.
nekateri truhajkerji tudi tako počnejo, da določene spalne podloge se lahko, recimo termores se lahko, ne, da se odreže, pa jo imajo samo tam do nekje do kolena. Ne. Tako da, tole je meni čist ok. Rajš imam L, kot pa XL, ki je še za 100 gramov težja. Zdaj seveda, če kupite takole eno stvar in jo nameravate imeti na naslednjem true hikingu, je zelo fajn, da jo sprakticirate večkrat, odpiranje, zapiranje, da vidite, ne, koliko hitro vam gre. Ker včasih so sekunde ful pomembne, vsem skupaj, ne, kaj je treba pospraviti, če se karkoli dogaja, recimo, ali pa razstaviti, ker smo slabo vreme, ali kaj takega. Tako da zdaj vam bom pokazala, koliko hitro jo jaz. To je moje drugo zapiranje, koliko hitro se lahko to podolgo pospravi. Se pravi, odprem tale out. Vidite, sem že začel, že sam, takoj ven, kar mi je ful zanimivo. Jaz ponavad tudi tisto termoresovo najprej na grobo. Pomembno je, da skoraj v zrak date ven, ker je ta je tudi tako majhen, da boste težko spravili nazaj noter. Zdaj nekateri to opremo potem po svoje zlagajo, kar ni več narobe. Ne? Jaz jo vedno zlagam v originalne embalaže. Zato tudi, ko jo pokupam, ko sem tako stvar, vedno pogledam, kako se zlaga. In jo potem probam tudi kos sama tako zlagati. Se pravi, dam čez polovico. Potem še enkrat čez polovico. Potem pa začnem na robu, na koncu. In je čist na malo, na tanko. Zavijam. Navijam. Če se vam začne gubati, in opustite, da se raztegne, zato ker je etui ravno tako velik, ne? Dolg, kot je tale četrtina. Ko potem vam bo prevelika podloga, pa ne boste mogli lepo zapreti etuija. Tako. Pri ventilih sem pa jaz vedno bolj nežna, da se mi ne bi po neumnosti iztaknil, kar se lahko zgodi. Zdaj pa ne vem, kako je pa servis, kar se tega tiče tukaj. Termores ima servisne zadeve za ventilčke. Tukaj pa tega nisem našla. Tako da evo, to je to. Kot ste lahko videli, rokovanje z to spalno podlogo je zelo enostavno in zelo hitro, mal vaje. To je bilo moje drugo sklapanje, zdaj peto bo še hitrejše. Ni foro o tem, da jaz to ful hitre naredim, ampak je foro o tem, da se zverziraš, ne? Da ti je to tako avtomatsko rata, ne? Da ne razmišljaš o tem, kako to delaš, ampak že veš, ne? Kako je treba to narediti. Zakaj se odločam za spalno podlogo, kljub temu, da je toplo, kljub temu, da ne, je v bistvu riziko, da se mi preluknja večji, kot pa če bi imela sabo peno, ki sem jih v nekem drugem prispevku predstavljala. A ne, to je to. Zato, ker je prostornina te pene ful večja od te spalne podloge. Vam bom pokazala. Taka je razlika, ne? Spalno podlogo jaz lahko dam na hrbtnik brez problema, ker je tako majčkana. Lahko jo tudi zložim, pa jo dam v zadi za hrbet.
Čim to peno, moram pa vedno nositi ali zgore na vrhu nahrbtnika ali jo moram zavezati na nahrbtnik, kakorkoli. Seveda je enostavnejša, ne? Tudi čez dan jo lahko jo lažje uporabljam, bolje vse stranska, ampak ne, ravno ta prostornina, ta volumen mi je v minusu. Če grem na kakšen true hiking, ki je dlje od mojega doma, ne, in za katerega mislim, da bom porabila več časa in za katerega mislim, da bom rabila prostor v nahrbtniku za druge stvari tudi, ki so mi enako pomembne ali še bolj kot to v končni fazi, zato se pač odločam za spalno podlogo. Cena teh dveh artiklov je pa ista. Tudi ta termorestova pena je 50 evrov, a ne, to je 50 evrov. Posemejte, lepo zdrav, adijo.